Spoštovani obiskovalci, dragi starši, sorodniki in nastopajoči, cenjeni gostje. Lepo vas pozdravljam na božično-novoletnem koncertu Božič na tretjo. Zadovoljen sem, da radi prisluhnete lepi glasbi in da svojo prisotnostjo izkazujete podporo našemu delu in našim prizadevanjem. Prisrčno dobrodošlico izrekam tudi mladim glasbenikom, ravnateljema obeh gostujočih šol, gospe Petri Mohorčič in gospodu Sašo Potisku. Božič na tretjo, naslov, ki zveni precej matematično, vendar vam zagotavljam, da glasba ne bo matematična. Simfonični orkester, ki mu bomo prisluhnili, je vsota. Vsota učencev treh šol, glasbene šole Kranj, glasbene šole Ljubljana Vič Rudnik in domače glasbene šole Postojna. Na inicijativo učiteljev in dirigentov naštetih šol smo ustanovili projektni simfonični orkester, ki šteje več kot 80 članov. Prepričan sem, da so učenci na treh skupnih vajah z dodano dobro voljo, navdušenjem in sporočilom božičnih in novoletnih melodij vsoto nadgradili v potenco. Tri šole v koncert na tretjo. Namesto za tri nam bodo zaigrali za devet. Vesel sem, da je projekt uspel. Združen simfonični orkester se bo predstavil na treh koncertih. Danes tukaj v Postojni, v četrtek, 21. decembra v dvorani Kongresnega centra na Brdu pri Kranju in pa v petek, 22. decembra v Unionski dvorani v Ljubljani. Za uspešno delo čestitam vsem nastopajočim, njihovim mentorjem, dirigentom šolskih orkestrov, še posebej pa dirigentu Tomažu Kukoviču. Imena vseh nastopajočih so zapisana na koncertnem listu. Vsem iskrena hvala. Preden se prepustimo glasbi, vam voščim lepe in doživete božične in novoletne praznike. Želim srečno, zdravo, uspešno in zadovoljno leto 2018. Naj se nas dotakne sporočilo božičnih pesmi, sporočilo miru, spokojnosti in veselega pričakovanja. Iskrivost Štrausovih skladb pa naj spremlja prihajajoče leto in ga naredi optimističnega in prijetnega.
Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Prosimo, da v času predstave omogočite svojim telefonskim in fotografskim aparatom počitek. Hvala.
Thank you.
Thank you.
nič vrednega.